Poskovenca je zabava s prijatelji v naravi. Poskovenca je prijateljstvo, vera, upanje. Kaj poskovenca je? Svoboda. Poskovniški tedni niso duhovne vaje, ampak je tečaj za usposabljanje sodelavcev v družbi in v cerkvi. Temelj poskovniških tednov nastaja oziroma je nastajal predvsem v sooblikovanju mladih za župnijske sodelavce oziroma biti aktiven tudi v družbi in v cerkvi. Zaradi tega so bili poskovniški tedni od vsega začetka že nekako zasnovani na štirih temeljih, torej močan poudarek skupnosti, potem močan poudarek tudi na duhovnosti, izobraževanju in potem seveda sproščenem vzdušju, ozračju, kjer mlad človek lahko tudi zaživi v lepi naravi. Poskovenca je v bistvu zame najboljši teden v letu, tako v smislu druženja kot v smislu duhovnosti. Kljub temu, da se postavlja zmeraj druženje na prvo mesto, pol nekako do konca tedna prije duhovnost na prvo mesto, kaj pa nekako dosti pomembna v mojem in v življenju, pač tistih, ki prijemo sem gor. Človek se čudi in se čudim, da ti fante in dekleta prihajajo sem sami. Jih ne pošiljajo duhovniki, mogoče tudi tam starši, ampak prihajajo pa zato, ker iščejo nekaj več. Lahko rečem, da je to eno posebno središče, ker so študentje in dijake skupaj in dobijo drug ob drugim izredno veliko, tudi da se usposobijo za življenje, za vsakdanje življenje, pošteno, pa tudi da nekak se srečajo preko vere, preko Boga, preko molitve, tistih štirih stebrov, kateri stoji v poskovnici. Zjutraj vstanemo ob sedmih, pa tako zjutraj zmolimo najprej. Pa imamo zajtrk, pa kaj delamo po skupinah, pa včasih imamo predavanja, pridejo kakšni predavatelji, pa se pogovarjamo o takšnih teh aktualnih temah. Pa tle imamo, enkrat na dan imamo puščavo, ko imamo čas, da pač sami razmislimo o tem, o teh vprašanjih, ki se nam čez dan naberejo. Pa drugače pa veliko se pa tako med odmori, tudi igramo kakšne igre, ali pa ne vem, gremo dol fuzbol igrati, ali pa ne vem, veliko jungle spit igramo. Letošnja vsebina poskovniških tednov je na nek način svetopisanska. Čeprav smo že zaključili leto svetega Pavla, pa poskušamo kljub vsemu svetopismo približati mladim, še posebej Pavlova pisma. Zaradi tega smo izbrali geslo od besede, z veliko začetnico besede, k dejanjem. Sveti Pavel je bil mož dejanj. In smo skupaj z mladimi animatorji za letošnje poskovniške tedne poskušali izbrati par aktualnih odlomkov, ki jih je Pavel pisal različnim cerkvam, ki jih je on ustanovil. In to so nekako to temeljna vodila tudi skozi te poskovniške tedne. Naslov predavanja je bil Resnični dobiček in bogatstvo. Pri predavanju sem izhajal iz ekonomskih terminov, čeprav sam nisem ekonomist, sem najprej pogledal, kaj pomeni ta termina bogatstvo in dobiček in ugotovil, da pravzaprav, če hočeš doseči dobiček, moraš svoje bogatstvo nekam investirati. To je nujno, brez investicije dobička ni. In podobno je tudi z našimi talenti v resničnem svetu, v svetu življenja. Če talente imaš in jih ne investiraš, potem pravzaprav dobička od teh talentov ne moreš dobiti. Ja, v bistvu tukaj res en tak dober vzdušje, no in folk je res, v bistvu vidiš, da ni samo timo, no, da je veliko takih, ki so res svaceno zvem, pa kaj, če bih ti srečal sred krana, ne bih rekel, da so zasebno, pa tukaj gor vidiš, da je v bistvu čist normalen folk, ni noben zategnen ali pa kitaga. Najboljš se mi zdi to, da je toliko pač druženja z mladimi, da smo skupaj, pa da zvemo še kakšne nove stvari,
se naučimo kaj novega za življenje. Želimo, da bi se mladi pogovarjali. Danes je problem v družinah, da se ne pogovarjajo. In kje se bodo naučili, če ne v vsakdanjem življenju. Samo po dva in dva kot pari je pa premalo. Rabijo družbo. In ta družba jih tudi žene naprej in tudi pomaga, da potem ostanejo nekak med seboj povezani in da se znajo znajti v življenju. Ker nekateri so silno zaprti. Boječi, ne upajo stopiti, tudi dekleta pa tudi fante in potem ostane na tistem nivoju, to so pa sproščeni. Vsak jih nagovori, vsi so sprijeti, dobro se počutijo, vsak je enak, vsi smo na ti, ni nobenega gospoda ali pa ne vem kaj drugo. To smo med seboj bratja in sestra, bi lahko rekli, obenem pa tudi ta božja dimenzija, molitev in pa ena duhovna zbranost, posebno puščava, pa tudi maša, ki je vsak dan višek celotnega dneva. Vsekakor vidimo, da v svojem življenju, da je veliko lažje govoriti, kot pa narediti. In tukaj na Uskovnici se ta teden pripravljamo, da bomo morda v dolino odnesli kaj, kar nam bo pomagalo, da bomo tudi kaj več naredili oziroma dobre sklepe prenesli tudi v življenje in jih konkretizirali. Dobro vzdušje je v Uskovnici, res.